Gledate Gorenjska poročila na GIF TV. Mi se v bistvu tukaj konkretno predvsem ukvarjamo z ohranjanjem travišč. Te grbinasti travniki so v bistvu nekaj posebnega v tem alpskem prostoru, tako da tukaj smo v bistvu danes predvsem zaradi travnikov in zaradi posebnih tako rastlinskih kot živalskih vrst, ki jih tukaj najdemo in jih v bistvu s to košnjo tudi nekako ohranjamo. Tu na teh grbinastih travnikih je pestrost rastlinskih vrst izjemno velika, zaradi tega, ker imamo precej različna mikrookolja. V kotanicah med grbinami je nekoliko bolj vlažno, na grbinah je bolj suho, tako da imamo v bistvu rastlinske vrste na teh travnikih, ki jim ustrezajo tako bolj vlažne kot bolj suhe razmere, tako da lahko na takih travnikih najdemo tudi recimo tam več kot 150 rastlinskih vrst, na zelo majhnem območju. Zdaj za ta konkreten travnik je pa v bistvu zelo zanimiv Clusijev svišč, torej enciam po domače, ki ga sicer vidimo ponavadi više gor v gorah, pa vendar tukaj na teh grbinicah v zgodnjem spomladanskem času zacveti in je v bistvu prav lepo pobarva te grbinice modro. Košnja poteka v bistvu ročno, zato da ne uničimo grbin s kakšno težjo kmetijsko mehanizacijo. Tukaj v bistvu pridni fantje s Triglavskega narodnega parka v bistvu kosijo z BČS-kami pa z nahrbtnimi kosami. Mi iz Društva za opazovanje in preučevanje ptic Slovenije smo pa v bistvu prišli pomagati, ker trenutno imamo študentski tabor, nastanjeni smo v Bledu in smo v bistvu vključili prostovoljce v to tudi zato, da malo vidijo, kako vse skupaj poteka, pa da kot mladi biologi spoznajo v bistvu upravljanje teh travnikov. Life for Seeds je v bistvu en kar velik, tudi finančno kar močno vrednoten life projekt, katerega vodilni partner smo mi, torej Društvo za opazovanje in preučevanje ptic Slovenije. Imamo pa potem še 4 pridružene partnerje, torej 3 zavarovana območja, Triglavski narodni park, Notranjski regijski park, Krajinski park Goričko in pa Kmetijski inštitut Slovenije. S tem projektom naslavljamo predvsem ohranjanje v evropskem merilu prednostno varovanih travišč, torej suhih travnikov, ki so pomembna rastišča kukavičevk, travnikov na kisli podlagi, kjer uspeva neka posebna vrsta trave, navadni volk, pa potem še travišč, ki so razvita na presihajočih jezerih. In s tem projektom se ukvarjamo tako z obnovo teh travnikov in situ, torej konkretno, direktno, kot tudi z ohranjanjem teh travnikov ex situ, predvsem v smislu vzpostavitve semenske banke. V okviru projekta v bistvu vzpostavljamo semensko banko za rastlinske vrste teh travnikov. V načrtu imamo v bistvu, da bi trajno shranili 12,000 nabirkov, vsaj 300 različnih vrst. Zdaj projekt traja slabe 3 leta in zaenkrat smo shranili glih 6,000 nabirkov, pa že prek 400 vrst smo zbrali, tako da nam gre v bistvu zelo dobro. Koliko časa pa bo trajal še projekt? Trajal bo pa do konca leta 2026. Začetek je bil pa september 2021. Kakšna je kvadratura travnika, na katerem poteka košnja? To je 2,5 hektara. Koliko oseb je danes tukaj? Danes nas je 20. Zakaj ne morete kositi tega travnika, kot ga imenujete grbasti travnik, pred časom, glede na to, da se košnje začenjajo že nekje v juniju ali pa celo v maju, tukaj pa konec julija? Grbinasti travniki oziroma vsi travniki
Na splošno je fajn, da se kosijo malo kasneje, da se semena vsujajo. To se pravi, da rastline naredijo semena in da se vsujajo in potem je to pač semenska zaloga, ki prinaša veliko biotsko pestrost. Če prezgodaj kosimo, se rastline ne naredijo semen in tako pač izgubljamo biotsko pestrost na travnikih. Je pa res, da je potem krma majčkeno slabša, tako da na tem travniku mi zdaj nimamo pač neke ekonomske računice, mi ga ohranjamo pač zaradi tega, ker je nek poseben relief, ker je zelo visoka biotska pestrost in pač na ta račun žrtvujemo kvaliteto krme. Košnja poteka bolj na klasičen način, sicer je nekaj motornega pogona, vendar pa potem se lepo pograbi ta travnik, naredijo se kupi sena. Ta travnik bomo zdaj pač ročno pograbili, drugače ne gre. Za košnjo se lahko pomagamo z motornimi kosami. Včasih so to kosili z klasičnimi kosami, koscev je moralo biti veliko več kot zdaj. Zaradi tega je tudi veliko travnikov izginilo, teh grbinastih, ker ni bilo možnosti oziroma so kmetje si olajšali delo in so si izravnali travnik in potem lahko strojno se to počne. Je sploh še kje ohranjen ta grbasti travnik kot tukaj v Radovni? Ja, grbinastih travnikov je bilo v preteklosti zelo veliko. To so nastajali na vsem tem ledeniškem materialu, na ledeniških morenah. In v bistvu je bila celotna Radovna, kar vidimo zdaj travnikov, so bili grbinasti in so bili že tam v 70-ih, 80-ih letih so jih začeli izravnavati. Tako da zdaj trenutno imamo malo teh površin. Tale na tem travniku, ki trenutno stojimo, je eden večjih travnikov in najeli smo še en manjši travnik, 1 hektar, tako da zdaj Triglavski narodni park skrbi za 3,5 hektare grbinastih travnikov v Radovni. Vreme vam je naklonjeno, bo tole vse skupaj danes dokončano? Vreme nam je bilo kar naklonjeno, dopoldne je bilo malo oblačno, kar je kar ugodno za košnjo, zdaj je malo sonček posijal, da se tole malo usuši, da se lažje grabi, tako da vreme nam kar služi.